Po dolgem času nekaj slovenskega regija, Tadej iz Sitih Lapcev pa je z mano, zdravo. Zdravo Boštjan, zdravo poslušalci Radija Prlek, lepo zdrav. Dolgo vas ni bilo slišati. Ja, v živo smo ogromno nastopali, je pa res, da pa nismo se dosti posvečali snemanju glasbe. V tem času sem jaz v bistvu naredil ogromno solo projektov, na Jamajki posnel album z znanimi glasbeniki, ki so delali z Bobom Marlejem, z ljudmi, ki so delali z Shaggyjem, z Eurythmicsi in vse mogoče. Ogromno internacionalnih koncertov, tako da v tem času sem v bistvu nekako malo solo kariero, 10 let zdaj delal, ogromno internacionalnih nastopov, vsi ti Hlapci smo pa seveda nastopali, zdaj smo pa prišli spet v studio, pa pripravljamo torej naš 4. album. Sestava vsi ti Hlapcev ostaja enaka ali se je kaj spremenila? Vsi ti Hlapci se po malem spreminjamo, zdaj če pogledaš v 25 letih, se mislim, da vsaj toliko ljudi, koliko je let, toliko se je glasbeniko menjalo. Je pa res, da so pa nekoliko največ, najdaljša stalnica so Matej Horvat na bobnih, Samo Pečar na basu, Beno Soršak na kitari, medtem ko pa ostalo pa dosti krat menjamo, pa tudi tu se kaki član menja. Zdaj v zadnjih letih je z nami dosti igral Marko Črnčec, priznan slovenski jazz klaviaturist, prav tako Boštjan Jug, prav tako izreden glasbenik iz Maribora. Sedaj ste tu z novo skladbo naslovljeno Kaj pa ti? Ja, to je zdaj naša prvi singel, ki smo ga pripravili, nekako po vseh teh letih smo zdaj pripravili kar nekaj pesmi, ampak nekako smo se odločili za eno tako, bom rekel, vsaj v ritmu pa melodiji, lahkotno, poskočen rege, malo družinskega obarvan, medtem ko pa sama tema pesmi pa je, bom rekel, tak, pač tak, kdo doživi. Nas pesem opominjen na to, da je življenje najlepše darilo vesolja. Ja, res je in to je tudi glasba in seveda takrat, ko poslušamo glasbo, se zavedamo, kak je lahko čas sladek in lep in seveda pa vse ostale stvari nas tudi lahko polepša nam trenutke in seveda mi temu sledimo definitivno že skozi življenje, tako da to je naša nova moda. Ste pa pesem še nadgradili z videopodobom? Ja, imamo super sodelavce za videospote, tako da ne samo zdaj ta prvi, to prav tako že pripravljamo že novi videospot, ki bo nekje oktobra, novembra prišel ven, ki bo pa, bom rekel, čisto neke druge barve, spet rege, sicer v slovenščini, ampak čisto drugačen fazon, malo več z bra sekcijo, kjer bo tudi to bra sekcijo vodil saksofonist Tibor Trnarčič, ki že par let tudi z nami gostuje in igra po Evropi in na doma. Tako da se veselimo vedno novih stvari. Letos seveda pa nas lahko pridete in si pogledate na festivalih Roots in the Good na Pohorju v Črni gori Montenegro festival in prav tako zdaj se dogovarjamo, najverjetneje gremo v Ptuj sredi julija. Bomo pa vas sedaj stanovo zaslišali tudi v našem radijskem etru, zato Tadej, to sem jaz, kaj pa ti? Ja, to je to. Povej mi, a ti delaš, da živiš, a živiš, da delaš, ali tebe gledaš? A se ti zavedaš, da je film življenje, ki ga enkrat gledaš? Ne delaš si krivice, stopi ven iz matrice, dokler je še čas. Ne rabiš slabe službe in ti vi okužbe, rabiš boben in tabas. Daj, zapleši za mano, ne jutri zdaj. Zacili ti rano in pelje tem v raj. Yeah. Plešeš večev, libo skapčeš po travi. Oh, aj, oh, aj, oh, aj, oh, aj, oh, aj. Jaz ne živim, ja pa ti. Ti čakaš na jutri ga ni. Čas je znacov za mega. Preden se pisem konča. Najboljših stvari si ne moreš kupit. Pohlep mi ego, želi me zastrupit. Prvo misel, pol beseda in ne to dejanje. Vsak od nas že živi svoje sanje. Jaz sem jaz in ti si ti. A vsi smo eno v pri oči. Kar leze po zemlji in po nebu leti. Sladko sem si mil, mojo meli bil si. Daj,
to. Oh, why? Oh, why, oh, why, why? Я знаю, живым я пати. Ты чакаешь на дютригами. Че час и злато замига. Приден се писем конча. Oh, why, oh, why, why? Ridi mala boba plisala, cause ain't a jelly what a exala. In a di dance cuba tora kala la la la. Zelo noch mi buska kala la la la. Kamparmena, kamparmena, kamparmena. Oh, we got the style and we got the show. Julianne, jakon dogle dalo zasmej se mu. Hey, ja hvala, ja zda živim kapati. Kapati, čakaš na jutrigani. Знато замига, замига. Приден се писем конча.